Gostišče v Dolgi vasi pa ni edina turistična destinacija, ki trenutno gosti potnike v karanteni. Ker morajo vsi državljani v povratku v domovino v obvezno 14-dnevno izolacijo, država pospešeno ustanavlja tako imenovane korona hotele. Gre pa za povsem navadne hotele, ki se jim je v času epidemije spremenila namembnost, število zvezdic pa je nadomestilo število korona pozitivnih gostov. Zaenkrat sta državi svojo pomoč pri namestitvi ponudila velenjski hotel Paka in postonski hotel Epik, medtem ko na odziv novogoriškega kluba Marina še čakajo. Težave s hoteli pa država nima samo zaradi epidemije koronavirusa, ampak tudi zaradi predsedovanja Evropski uniji, ki nas čaka v drugi polovici prihodnjega leta. Dobra novica je torej, da bo v Slovenijo prišlo ogromno pomembnih gostov, slaba pa, da jih nimamo kam namestiti. Hotel Brdo, ki leži v direktni bližini kongresnega centra in je to funkcijo opravljal že med prejšnjim predsedovanjem, trenutno namreč manjka ena ali pa dve tapeti. Prejšnja vlada ni začela še niti postopka izbire izvajalca. Hotel so pustili v slabem stanju, večji del opreme pa odnesli iz njega in razprodali. A sem rekel tapeta dve? Mislil sem nad stropje ali dve. Ampak ni problema, to je samo manjša kozmetična napaka. To se da brez problema popraviti. Roko na srce, diplomati bodo itak ves čas sestankovali v kongresnem centru. V hotel bo je pršil kaj? Na zajtrk, na večerjo. Kuhna pa jedilnica pa predvidevam, da ste v odličnem stanju, ne? Kot se za en tak objekt spodobi. Trenutno smo v restauracijo hotela Brdo. Tu je bila kapaciteta za cirka 200-250 oseb in v kakšnem stanju pa sami vidite. Kuhinja popolnoma razpadla, na tleh leži gradbeni material, le dvigalo še deluje, a ni varno, saj že lep čas ni bilo servisirano. Jedilnica hotela Brdo zgleda hujškrat vaški gasilski dom jutro po fantovščini. Edina razlika je, da vaški fantje čez vikend svoje dejanje pospravijo. Za prenovo prestižnega hotela pa bo najbrž zmanjkalo časa, ker ne vem, če veste, ampak trenutno smo v karanteni. Ma pa ta zgodba vseeno dve pozitivni plati. Prva je, da dvigalo v hotelu še zmer obstaja, čeprav vozi samo v dve smeri, v peku pa v nebesa. Druga pozitivna stvar pa je, da se je hotel odločila prenoviti predprejšnja vlada, ki pa je vsaj ravnala gospodarno in najprej prodala staro opremo. Hotel se je zaprl 27. aprila 2019 in takrat so začeli prazniti hotelsko opremo. S prodajo so do zdaj zaslužili dobrih 92 tisočakov. Evo, sem vedel, da bo dobra novica. 92 tisočakov ni majhen znesek, za tak denar bi lahko vlada Mira Cerarja kupila 3/4 makete drugega tira. Razen, če govorimo o bruto znesku in je treba odšteti še kakšno postavko. Ker so hotel zaprli pred začetkom obnove, je po Predaličevih besedah s tem nastala škoda, visoka več kot milijon evrov. Mater, pa tako bliz smo bili. Klasična Cerarjeva napaka. Prehiter je poiskal rešitve na mest, da bi najprej malo pojamral, ne, koliko bo to koštal. Ker prenova hotela stagnira, ga je trenutno možno uporabiti le za izolacijo ljudi v karanteni. Pri tem pa bodo izolirani zgolj gostje, ne pa tudi stene. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.